Lep dobro večer vsem skupaj in lep pozdrav iz naše komentatorske kabine. Z mano je, kot že v navadi, Kostja in tokrat se nam je še pridružil Srečko oziroma Zensko jih po moje. Lep pozdrav. Pozdravljen, Matic. Čau, čau. Ja, tokrat se nahajamo. Tokrat se nahajamo v Franciji na dirkališču Le Mans iz bogato zgodovino. Bo znan dirkališče po 24-urni vzdržljivosti dirki v LMK-ču in seveda v MotoGP svetu ena izmed najstarejših dirkališč. Tako da, fanta, predajam vama besedo, da kaj poveta v Le Mansu v sami konfiguraciji in kje bojo dirkači največ napak delali. Kje bojo delali največ napak je zelo enostavno, tako je. Prva šikana, sigurno. Ja. In, kaj bi rekli Srečko, pol druga šikana na ravnici. Ma jaz bi rekel skor, da najbolj prvi sektor pa tretji. Ja, tako bi lahko, no, četrne, ja, tako. Je pa res, da prej v drugi ligi smo videli, da nekateri so bili brez vornika. Ja, ta proga je, bi rekel, zelo razgibana po ovinkih. Zdaj, če si pazljiv in če ne siliš po prehitevanjih in noter, se da kar lepo zvozi brez warningov. Ja, sigurno, ampak res pace res zahteva koncentracijo ogromno, ker ni neki široka, še posebej te šikane, če se ne znakom prehitevaš, je kar, vse bomo videli, no, je kar zahtevno. Zdaj, če ti je všeč, ti pomaga, sigurno, ne? Če ti ni toliko všeč kot meni, ti ne pomaga nič, recimo. Ja, tam smo videli tudi v 2.20 oziroma v 2.21 trojno prehitevanje Alexa Rinsa in z napako v Le Mansu na tiste šikane, ki je zdaj le obravnavamo. Zdaj le bo počas DTS prišel do te šikane. Ja, ozka linija čez skozi to šikano, še posebej s dirkalnikem GP-ovega razreda. Najlažje odpela je tukaj Moto3 dirkalniki, je pa ena izmed bolj zahtevnih, kar se tiče psihološko zahtevnih prog. Ena napaka pa že lahko pomeni izguba pozicije ali izguba dobrega časa. Tokrat smo na kameri na TTS-u, smo se lokal na njega, tako da vidimo tukaj. Fuse 1.29.4, kar soliden čas, da vidimo TTS-a 10.000 sekunde zaostaja z Fuse-om. Tole pa je. ABT to je pa na tretjem mestu. Četrtem. Ja, imamo wildcard, ne, ABT iz druge lige. Pa Hondo, tudi iz druge lige. Bomo videli, kako so bojo odrezali danes. Ja, danes vidimo pa, da s Mauser pa skrito se nekaj živčno. Zakaj? Ja, čemu? Aha, ja, okay, razumem. Picajčki. Ja, razumem, ja. Mario na tleh. Je pa... Kočen pa je nas se zapustil. To je večni problem, ne? Ja, lejte, fantje, jaz mislim, da oni nemški telemah, to treba zamenjati. To ni stabilen internetni ponudnik. Raš. Kao, šti vedo. Ta nemški sjol neki ne dela. Bomo videli, kaj pravi. Ta pol position 28.4. Za količjo tole, ampak TTS se ne da. TTS se ne da, da vidimo, kaj bo TTS naredil v zadnjih dveh zakompliciranih desnih ovinkov. Hitler se lahko zgodi, da bo pravoska linija in točno to se je bal. Ja, druga pozicija, 90-ing za ostanka. Da vidimo... Jaz mislim, da bo velik problem tudi danes Hughes. Ja. Se je kar veliko stvari pokazal. Ja, ampak ga malo lega. Legovski spet, ajoj. Legovski. Jacky je uvrstil drugo mesto, 40-inke za Moa. To je pa odličen čas za Jackyja, britanskega voznika. Najmahje, kaj kratšlo tesni voznik.
Jacky, malo se umiri da ne bo ti vrglo bat u glavo. Kemo na Kešprea. Bomo invajtali DP-a po kvalifikaciji. Tukaj se vidi kakva kompresija je na sprednjih vilicah. Tukaj pa Kasparna pakica v šikani, v ravnini. Ja, moramo pogledati na tit, da Boa pride iz prejšnjega vikenda, ker je zmagal vse, kar se je dalo. Sprint in uno, ne, tako da bo zanimivo, zdaj on s točkami se je dobro postavil za prvenstvo. Me zanima danes Mauser, jaz mislim, da Mauser danes bo šel opasno. Ma jaz mislim, da je živčen. Ne spiš, evo ga, da vidimo. Mauser, ja, Mauser je kar dubo ta knel in da kofi, že v Katarju je bil padec v formi očitan. Svoj kajstjo, a ga je grdo, kako bi rekel, grdo premagal. Ja, smrljivo pozdravo. Druga beseda sem imel v mislih, spoh ka srečka. Fius ima tehnične težave z računalnikom. Krasno. Mauser, prvi sektor rdeč, drugi sektor rdeč. Tukaj le motor kaj je bil. Ta je pa nova. Fanti, ta je pa nova. Pod navadi je samo težava z internetom, zdaj pa kar komplet in računalnik. Rekl, ne, ne? Zdaj si tema. Tukaj le lepo. Mauser, lepo linijo skozi tole tehnični del šikane. Ja, potem tudi prejšnja dirka za Mauserja ni bila lih najboljša, spoh ne dolga dirka, ga je pa Boa totaloma prevladil na dirki, tako da Honda še brez časa, skrito brez časa, Mauser pa če ga nov polobim v zadnjem desnem ovinku. Ne, ne, zdaj bo za roku čas. A bo 27, ali hotel sem reči 27.5, da se bo premajil do tja. Za lepo čas. Ja. Ja, samo kakor sem jaz gledal zdaj Mauser je tak rok, da ta Ducati voziš čez te šikane, čez ovinke, to motorja nameri, lahko spiš gor. Tako tudi malo zgleda, veš, ker tu je en del tehnike za voziti čez določene robnike. Skri to če lahko padeš. V tem času, ja, Mauser je deloval kar zelo meren na motorju. No, čeprav na določenih delih ne najbolj. No, skarite, dobro šel gor. Hondo, Hondo, zadnji sektor. Raceboy, tudi sektor. Da vidimo, tale šikana ne da miru tudi mene. Hitro si lahko predolg. Hondo, 2 sekunde za ostanka, 9. mesto trenutno za Racebojem. Da vidimo, kaj bo Raceboy. Ki je imel prejšnjo dirko veliko smolo na obeh dirkih in šprint in tenogi. Oziroma klasični dirki. Boa je prekinil svoj krok, oziroma je izboljšil minimalno. Pa je imel nek sektor, ja, dober vmes. Raceboy? Raceboy, 5. mesto, bravo, super. Za ostanka. Ja, ja. Gremo na enega izmed dveh Slovencov, ki sta še noter. Honda in ABT. Edina dva, ja. Ja, Zen se je odločil, da ne bo vozil, zato je z nami v komentatorski kabini. Jo, jo. Ja, danes KTM Factory parkiran v garaži. Ejte, fantje, situacija je taka, Akrapovič nam ni dal prave izpuhe, mi smo jih v zadnjo dirko vse polomili. Cel se mi je zvila noter motor in ne, nema vozit, ne, nema. Ja, ja, se, štrajk. Ma ja, nas ne plačuje za dosti. Vrka? Vrka na rana fajoki. O, polomo v šikani. Še 4 minute in 30 sekund do konca kvalifikacij. Trenutna razporeditev je prvi Mauser iz pole pozicionom, drugi Boa, tretji Jacky. Jacky me preseneče po eni strani, kar je dokazal na zadnji dirki, da se zna katapultirati starta. Ja, ja. Sicer malo jezen zadnjič, so bili neki kontakti odveč in to in ono, ma. Ja, mislim, mene, fantje, mene res skrbi.
ta Yamaha, koliko jaz poznam, drugi motor ima varianto V4 motorja. Yamaha ima v vrsti 4 cilindre, ne? Zdaj, če bo malo preveč za faso pogasimo, bo za faso na cilindru v glavo. Mene je strah. Tudi to se da zgodi. Kaspar. Lepo je šel tukaj, da je čez čestnole še kar, ne najbolj hitro, ampak lepo je šlo. Bolje lepo, kot kar in veli time. To se bo na dirki zelo poznalo. Nekaj bi mogel predobiti, tle jaz mislim, njegov teammate je sekundo pred njim. Uff. Predolgi. Tedo zadnja desna ovinka se mi zdita še najbolj smotrna, sploh če si prepozno na bremzanju. Ja, pred brko. Ja, slabo. Jacky, na Yamahi. Fantje, danes pa Bero prosimljivo nima lega. Ja, vidiš. Res je. Res je. Brka. Brka letel po tleh. Mislim, da bi mogel poboljšati nekaj brka. Malo se pa spet prvi sektor najhitrejši. Tukaj je Jacky agresivno skozi šikano. Tamle eden od agresivnih voznikov šel naravnost. To je bil po moje boa. Brka bi popravil, če ne bi padel. Lepo gre tukaj le Jacky. Škoda. Ja, Jacky v nulo. Nulo. Da vidimo, če bo prehitel boa. 1-3 je imel. To bo težka, ampak ja, je pa konkretno preblizu. Oj. No, bi zgledalo, kot da je padel. Malo se pa izkašljamo legom, ki slišim kosilenco. Ja. To bo pa mislim, da poboljšal čas, sigurno Mauser. Ja, tam na 27.0, 27.2 mogoče. Vidimo. Lepo gre tukaj Mauser skozi zadnje dva ovinka. Ja, lepo, lepo, bravo zelo Mauser. Zelo natančno. Da vidimo čas. 25. Malo ga je. Izpilu. Boa, Hondo, tek. Hondo, prevelika želja. Padu je. Padu. Minuta in pol do konca. Boa, Stoprak. Kaže, da to sta se nekaj zgodila iz Jackyom, ker drugi za drugo furata. Mario tudi, mogoče Matic lahko še gremo po čas. Gremo na konta. Gremo za tiste, ki so plačali, da so največ na televiziji. Mario sedmi, odlično Mario je. Sekunda in 80 za ostanka. Ne! Ej, fantje. To bi pa mogli vidjeti zdaj. Raceboy in TTS so vozili skupaj. In TTS je zabremzil Raceboy v faco. Raceboy je vrlo počes in Bero je preletel direkt v Raceboya. Lepa, lepa. Lepa neumnost. 20 sekund. 20 sekund in pol ta čas. Yes. Napišimo yes, yes. Boa tudi lepo zalimo čas. To pa pomeni, da bo šlo kar na ostro, Mauser tukaj le nič ne poboljšuje. Evo in se zaključuje kvalifikacija. Ja, zadnji krok. Sekunde. Jep. Boa ne bo nič poboljšil, tudi Mauser ne, ki je šel v boksar, tako da za Hondo, Brko in ABT so še zadnja priložnost, da popravijo svojo vrstitev. Za Raceboy, Bero in Mario počas zaključuje svoj krog. Pa ni več kaj dosti preostanka, kaj ti fanti so hitri. Vidimo, mogoče lahko še tukaj poboljšil Hondo v tretjem sektorju, ne. Tukaj je šlo kar na ostro noter. Ja. Mario long, Mario z veli tajmom. Ja. Tukaj le Honda prišel preč po rubniku, gotovo, ja. Gotovo.
tako da kvalifikacije so zaključene, no men ne bo mogel zmošati, ne Bero, ne no men. Tukaj Bero pa res boj skupaj oba dela. Kaj pa, BT še, mogoče tretji sektor? Težko verjamem, ki je upočasnil gre v bokse, tako da BT je zaključil. Tako da kvalifikacije so zaključene, da race direktor je potrdil čase, pole position za Mauser je drugi stoprak Boa, tretji Jackie, četrti Uskerito, peti race boj, šesti Bero, sedmi Mario, osmi TTS, deveti Hondo, deseti Casper, enajsti Brka, dvanajsti zadnji ABT. Tako je, zdaj pa bomo počasi prišalteli v prestavo više na sprint dirko, tako da počakamo, da direktor še enkrat potrdi ja, vse skupaj. Moramo iti, Matic, moramo iti po dva igralca, ki sta izpadla v lobi, tako da 3 minute smo nazaj. Potem pa... 3 minute za dan.
Ja, ponovno pozdravljeni vsi skupaj, zdaj smo nazaj pred šprint dirko. Čakamo, da dirkači naložijo vse etape, natankajo svoje koničke oziroma žrece. Se pravičujemo, za pauzo smo si vzeli eno manjšo pauzico za štrajk. Tako je. Sponzori ne dajo šolde. Tako je. Tako da iščemo sponzorja, če bi kdo dal donacije, sprejemamo tudi 5 evrov, 4 evre, 3, 2, 1. Mislim, mi rabimo donacije, da kupimo od Milestone servera, da to delali. Slušaj, ne sad, ima da sprejemamo 5 maraka, 10 maraka, 100 maraka. Dosti. Smo vsi zeleni? Smo vsi zeleni. Jaz nisem, čakaj. A? Okay. Popa gremo. Mora biti TV direktor. Ta prva šikana bo tekla krej. Ja. Mojnkar, ja. In dirkači so prišli meni. Boa in Mauser, kdo bo šel prvi v šikano? Kdo bo padel? To je zdaj mi storija, rdeče luce je prizgala in štart dirke za veliko nagrado. Francija v Lamaju, gremo, dobro šta tokrat za Mauser je ne tako slab start za Boa v boljši skodišču temne, Jacky probava iti po notranji strani mimo, Boa je temne, nekdo lega, padec Berota, Jacky predok, Mauser rine Boa naprej, tukaj je spopad, še uskarito se umenšil med Mauserjem, Jacky uskarito Mauser. To je bilo natesno. To je bilo zelo natesno, da vidimo, kaj se bo zgodil. Boa pa beži že 30-inke prednosti. Ima temle Mauser na Jackyja, zelo grdo in temle v zadju še TTS pritiska, da je na Mauserja. Direkcija tle okrog Mauserja, prosti Matic, ja, vidi, da ne zgubimo. Tole bo še napeto, tukaj Jacky išče inside, temle ABT verjetno, ki je mogel iti izvod. In TTS padu, kaže, da je porinil Jackyja Jackyja Purino in potem v Mauser, tako da tukaj lep v te šikane bo šlo, no, usko noter, Jacky rine Mauserja in tole ni bilo najbolj športno. Da imamo warning Jackyju. Ja, tole pa je tamle še v zadju, skrito pritiska na Mauserja, Jacky je on fire, ne pusti Mauserju zadihati, zapira vrata na vsak način. Tukaj oprobuje Mauser, mem, da je Mauser dost zraven, da bi ga Jacky videl, ampak ne. Jacky zapira, tamle uskrito išče priložnost, Jacky je, uskrito na kli! Ojojojoj, škoda, katastrofa, skoraj šlo. To je bila pa zdaj ena prevelika želja. Škoda, to bi bila, lepo je mislil, mislim samo tri je tam, ni placa, ne. Cine, lepo pjevaš, a glasti ne valja. Jacky naredo tukaj slugo, Bowie sta že 2 sekunde v zaostanku, tako da v zadju pa Kučan še prihajam, verjetno sem jaz zamestil Jacky in Kučana. To je tudi možno, se upravičujem. In Jacky je na drugem mestu, Mauser za njemu, Kučan za Mauserjem, tole zna biti pestro. Hajde, Perota. Čas pa Honda na 9. mestu. Ja, Honda na 9. mestu, tamle Mauser prohiteva po notranji strani. Mauser se ne da, Jackyju, Mauser se ne da, long lap ena tiži za Fusa. Tamle pa tudi Kučan prihaja, verjetno bo probil poriniti v šikano noter svojo maho. Ne, tukaj Mečkan rinu. Mečkan je rinu, zmanjkale placa za njega in Mauserja v te šikani, ampak dve Yamahi na stopničkah v tem trenutku. To se še ni zgodilo od leta 2015. Ja, tudi. Zadnjega mesta. Fenomenalno, 2015 nismo videli Yamahe spoh na prvem in drugem mestu. Takrat, ko sta še vozila legendarna, zdaj lahko rečemo, kar legendarna dirkača, Jorge Lorenzo in Valentino Rossi, tukaj Mauser po ciljni ravnini mimo Kučana BP-ja in mimo Jackyja, oba dva na široko, tukaj ne bo šli 3 white v šikano, tole ne bo šlo z dobra, lepo je tukaj Mauser, spregledal Jacky po krajšem progu, neverjetna šprint dirka se nam še kar obeta, 3 kroge od 7, še nismo na polovici. Tamle napaka, Jackyja, BP gre mim, BP se je lepo prlim v
prilimo na zadek Mauserja, da vidimo, če bo lahko to izkoristil, drsenje motocikla, tamle Jack je agresivno, skoraj zrušil svojega teammatea BP-ja, neverjetno kako dogajanje imamo, klele v spredju. Smo dali current warning, ali kako? Mauser pa že štirimi warningi, tole je pa neverjetno, kaj se dogaja. Boa pa že skoraj 3 sekunde in pol prednosti proti Mauserju, tukaj je Jack na redu. Jack in pač tudi BP sta naredila veliko slugo indonezijskem dirkaču, če je ti iz Indonezije, whatever. Ne, to turškamo, turškamo. Ne, turškamo, ni, bo, ja. Bo, je Turk? Ja, ja, je Turk. A je Turk? Ja, ja. Se upravičujem. Turk, leke BP napada, BP zna napasti malo tega. Zna napadati, to, tole je kar unemanje. Tukaj le tudi ne sledijo več pa boj, boja se lepo odlično odlimo, tukaj Mauserja še v prvem ovinku ga je zakoličil. Prečekano lepo, tukaj le Mauser trpi, dele, ki mu še BP zadiha za vratom, tukaj BP na ostro na njega, ni šlo, tukaj prezgubo in Mauser long clap penalty. Po eni sezoni in po treh dirkah je prvič Mauser dobil long clap penalty, ki mu ga ni igra določila samo od sebe. Neverjetno, to je pohan obrato v naši ligi. Tam je Jack je totalno popustil že sekundo za ostanka. Race boy pa bo šel v napad nad Hondo. Gremo trenutno prej, se tukaj strasti, ne umirijo čisto do konca. Hondo mimo race boy z long clap penaltyom. Honda dokazuje, da je na te stezi močen sedmo mesto. Sam še ja. TTS ima pred sabo, pa ga tudi lovi, TTS je nekam ugasno, šesto mesto. Škoda za TTS, verjetno tam tisti padec je bil preveč. Gremo nazaj na uspredje, ki pa BP preganja Mauserja, stazi preklopila skoraj boj s topreku. 2 sekundi in 80 za ostanke še mata, tole je pa klinski ritem za te dva dirkača. Totalno. Lahko malo zadiham. Je pa zaigral res ključno vlogo Jacky na začetku, v prvih krogih, ko je dobesedno škopal Mauserja in ostale. In takrat je Boja naredil te metre, ne? Ja, zdaj... Kot ti je rekel. Dosti long lapo, tu je Jacky, TTS, Hondo, Raceboy. Dosti ljudi je za štirimi warningi, evo. Hondo padu ali šo long clap penalty dela? To je zdaj vprašanje, zgleda kaj, da bi padu Hondo? Samo, zdaj so jo pa še kar dokačil, ki ima long clap penalty. Ja. Ja, kar dosti. Ne vem, Srečko, pogledaj ti kaj Hondo, če je padu, kaj je šo delat long clap ali kaj? Evo, pogledam zdaj tako, ne? Hondo vozi za Kasperjem, tako da... Ne, sam je padu iz 7. mesta na 12. Bolje pa flosno. Ja, ja. Ja, zdaj bo Mauser verjetno in ostali itak veja za long lap. Odpeljali bomo videli, kako se bo zdaj to odvilo, ker je sam še 2 kroga do konca. Ja, Mauser bo long lapi, bi brkal skorito, zna prijet gor. Mauser bo mogel long lap upraviti, reč bo še to drugo mesto zgubo. Ja, ja, sej, po mojem ga bo zdaj naredil, ne, ta krog. In tudi ostali, sem siguren. Ja, ja. Zdaj, da so se živci malo mirili, vsaj za malo. Ja. Tako da, dolga dirka zna biti napeta, če bolj. Ali ja, pa tudi ne. Ali pa tudi ne, ker tukaj Boja dokazuje, da je v formi Mauser. Recimo, ko se spomneš v Katarju, sorry Matiske, če se prekinjem. V sprint dirki so Kainsta pa Flavio so šla na vse, na pas mater in pol v dolgi dirki je bilo, ne vem, malo manj dogajanja. Ja, tam v Katarju je Kainsa že v prvem ključnem krogu naredil tako prednost, da tudi Mauser zraven ni mogel prijeti. Res je tudi to, da so Mausere kar grdo pofaulirali. Ne bo šel po mojem, prosti Matic, na long lap, da vidimo. Da vidimo, če bo to ključen izkoristil, pa probo kakšno. Ne, Mauser še ne gre. Ne, ne greš še. Ne greš še. Opa naslednji krok. Verjetno hoče prijeti na sekundo pa pol tam nek, da bi imel gap za BP-om. Ja, ma čakaj, tu je Boa naredil neko napako, kaj je zdaj to? Ne, Mauser ljubi Boa.
pa še en manjkle penalti je preletel iznenada. Še za Brko. Ja, ampak Mauser, to pred Mauserjem je pred manjko sekundo 8. Ja, malo se lovi bo, lih ne da bi delil kakšnih napak, ampak verjetno sam nazoruje zdaj ta ritem, da ne forcira ja. Samega sebe preveč. Ja, sej ve tudi on. Je nič, Fanti, zdaj je zadnji krok in vsi imajo long lap penalty, kaj? Začnejo podarjati Božičko? Ja, pre... ne bojo šli odvoziti, bo še do... treba je počakati, da ga imem long lap penalty, če ne bojo šli... Tako, šreč podarjaš. Pejdi enega po enega, od Mauserja naprej. Ja. Bomo videli, če... Ja, Bibi je čist gubil Mauserja, zdaj v teh ključnem zadnjem delu. Ampak ja, Mauser pa pritiska že sekundo zaostanka, skoraj na sekundo in desetinko. Ja, ja. Pritiska, ja, tudi drugačno gumo je vzel, kaj, če jaz prav vem... Bom. Evo, zdaj da vidimo. Zdaj bo šel Mauser. Ne, Mauser ne gre tako, ne, da... Ne, Mauser ne gre. Upa, še eno napako. Napako je na redu, tako da... Kost, ja? Ja. Ja, ja. Dvolje. Gremo na Marjota. Tam se je nekaj zgodil. Padec Brke. Tako da tudi Titi jaz se bo prislužil še en lang klep penalti, tako da gremo mi na... Zaključek ja, Mario, današnjega sprint dirke. Pa ima še Berota, ja pa, ja evo bo. TTS si je rekel. Ja, TTS ga je rekel pravo. Ja, TTS lahko daš. In boa zmagovale sprint dirke v Le Mansu, drugi Mauser, tretji BB, četrti Jacky, odlično, suvereni štart za njega, neverjetno. Mario na petem mestu, z dvema long clap penaltijama. TTS na šestem mestu je Race Boy sedmi, Oscarito osmi, tam ne vemo kdo je bil, ampak je TTS pa Bero sta nekle, tako da dovidimo, a BT presenetljivo 11. mesto iz zadnjega na 11. opa, in Kasper prihaja v zadnjih sekundah dirke in Honda na veselje, dobro se je boril in dirka, sprint dirka je zaključena. Tako je, Boas Toprak je zmagovalec današnje dirke, drugi je BP, tretji Mauser, četrti Jacky, peti Razboj, šesti Mario, sedmi Skorito, osmi Brka, deveti TTS, deseti Bero, enajsti IBT, dvanajsti Kasper in trinajsti Hondo. Mi smo zdaj vzeli kratko pauzo pred dolgo dirko, nadejamo si dobro dirko in do takrat pa en manjši sponzorski oglas.
No, pa smo nazaj na te dolge dirke, čakamo, da se vsi dirkači naložijo ponovno setape za te dolgo dirko, natočijo, zberejo gume, ta prave, kaj ti, če bo pol tok zanimiva, dolga dirka, kot je bila sprint dirka, bo že tako tole gledat. Kaj ti praviš, Zeni? Ja, ja, jaz se strinjam se s tabo, Matic, ampak jaz bi prvo nekaj se izpostavil, da danes nimamo, pred dolgo dirko nimamo tistega značilnega, ej, daj neki setup! Ja, prvo manjka tam Doc Monster, ki je nažalost odpovedal današnjo dirko zaradi tehničnih težav, pač Ducati ne užge tako, kako je treba. Ja. Ja, ni novenga dretja za setup, škoda, malo rešimo. Žalostni obrazi so med gledalci, ki so prišli vsi podpirati Doka. Ja, tako. Zdaj, drugače, so pripravljeni, Matic, ti si spreman. Jaz sem, evo, zelen sem. Gremo, dobro, pa gremo. Gremo, 3 sekunde do štarta v Le Mansu. Dirkači so preštimani, da vidimo, če lahko Boa in Jackie ponovita štart iz sprint dirke, ali bo Mauser spet se kaj zakuhil v začetku, ali bo pa štartil tako, kakor se zagre. Rdeča luč se bo vsak čas prižgala in štart dirke bo zdaj. Slab štart za Boa! Dober štart za Mauserja, tudi ne najboljši štart za Jackie, tam je uskorito. Pedi na bo srečko. Tukaj le se bo dotikanja v ozadju. Tukaj le Jacky, uskrito bo predolg, tam v ozadju tudi TTS še kar dobro forsira svojega gasa in TTS gre na drugo mesto. Daj pa Mauser tisti, ki beži Boa, pa v ozadju ostaje na četvrtem mestu. TTS, Jacky, Boa in v ozadju še uskrito, tole zna biti navarno, gremo hitro v uskrito. Ja, Jacky, ko je uskrito, kje je, kako še mi Janone. Uskarita, po zunani strani, tam je napaka TTS-a. Tukaj je dotikljen uskaritom in Boa, tole zna Boa majčkeno zdražit. Tukaj je Jacky zapira na polno vrata. Kaže, da je Mauser usluga naredil temne uskarito. Warning, uskarito tu takoj. Temne padec TTS-a ponovno. Uskarito, kaj zna? Uskarito. In tukaj le Boa že na tretjem mestu, daj Bore iz Jackyom čim prej končati, dva warninga že ima, kajti Mauser, ki se bo odlepil od zasledovalcev, ga ne bo več mogoče ujeti. To je tist, kar smo čakali pri Mauserju že prejšnjo dirko, pa nikako ni sestavil dobrega štarta. Bi rekel dirkači v MotoGP-ju in Real Life, da če dobro naštartil, zgubiš dirko. In kazal, da se to Mauserje dele držali zadnje dve dirki, da vidimo. Najhitrejši tri je trenutno Mauser, Jacky, Boa, uskarito, že 80-ing zaostanka. Bero pa ponovno na kleh kaže, oziroma se daje tam iz nekomu, neč več. Gremo hiter nazaj. Jacky pa lepo, dele lovi, drži Mauserja. TTS imamo, en boj, TTS Kasper. TTS Kasper, tukaj le side by side. Lepo ste si tukaj le plec spustila, tako da tole je lepo prvičeno. TTS je šel naprej, gremo na Boa Stoprak. Honda pa na šestem mestu. Ja, Honda presenetljivo dober, tamle ga že raceboj oziroma TTS začel preganjati počasi. Da vidimo zdaj pa Boa, kaj bo Boa pokazal v tem delu. Ali bo kasnej bremzo, kakor Jacky, ne, padec Mauserja! Mauser se je izločil iz današnje dirke, oziroma izločil iz vodilnega mesta, padu na šesto mesto, neverjetno, verjetno bo šel še BP mem, ne, nazaj šel mem Hondata, tako da Jacky je naš novi vodilni. BP tudi padec! Gremo na Mauserja, da vidimo, kaj se dogaja. Jaz mislim, da Mauser je živčen. Ma ne vem, to je bilo mogoče samo tam na pesek, tam se spet TTS za njim, pa Honda, kdo se daje ta? Ja, TTS pa Honda. Ne vem, po mojem je šel na pesek, veš tam on. Ma ni mi zgledal, kuda je šel preko Koldola, malo bolj narodno, no. Tukaj le pa res moja sili, isto kakor je v prejšnji sezoni. Majki, a tam je TTS,
krepko kraj. Ja jaz bi mu dal en warning, da se malo miri preko. Počakamo, že ki ni bilo nič, da ne bomo mogli za vsako figico, da ja. Že ki ni bilo nič, ampak ja, kot si rekel, naslednja pipski je lahko kar en warning komod, ne. Samo če se spomniš prejšnjo sezono, prva je bilo dotik, pa pa domf. Ja, to je tudi reš. Evo, zdaj bo šel mimo. Sr, napada res boja, da vidimo, če v res boj zaprl vrata, probo bo, ja. Ne, dol mu je dost manevranega prostora še mečkom preč, ampak drži res boj tole. Gremo res boj. Se rešil mimo. V tem času pa boja mimo. Drži res boj. Tukile ga je lepo stisnil, ampak bo predok, ne, proba malo se nazaj stisnil, tam pa res boju vrata. Mečkano predok, tam pa gre. Da vidimo, če bo probal Mauser da je notranjo linijo pikat, ne bo, ja, res boj mu puša, kar je to dober za nasleden u Vinko premala placa. Una Vinjales in un, ki sta se banjaja. Banjaja, tukle gre Mauser, če ne bo, da je predolg na tem dvojnemu desnemu u Vinku. Jack je pa long clap, eno ne tudi, da stopničke grejo po zlu. Že pa štiri krogi, long clap, ena ti Mauser, zdaj na četrtmu mestu. Bravo, Mauser, lepo je šel pa. Rejs boj mimo njega, tam leži TTS pritiska na njega. Uspe TTS pregrob na naši kani, verjetno tudi malo več izkoriščaj tam svojiteranega dela. Da vidimo, če bo lahko naš prijatelj Rejs boj šel do Mauserja, ali ga bo pa že prej dol vrgu TTS. Tam je TTS predolg. Po zunani stani dirkališče in tudi Honda direkt za TTS-om. Ja, Jacky pa long lap, ne? Ja. Ja, in to zdaj že dva kroga ima tega, ali ne zdaj pa ga naredil, zgleda. Jacky, uskrito in Jacky, tole bo pestro v šikanih dobo. Vemo, da uskrito je kaj vroč dirkač, seveda, kaj spanske narave. Tukile uskrito, lepo! Uskrito! Mamma mia! Ta je bila, oh! Ta je bila... In vrne! Vrgo je Jacky se ne da! Jacky ima trenutno najhitrejši krok na derke, tukile lepo bo probil zapret. Notra linija mečkan ga je! Tukile je šlo, ja. Kar sta se nas... Ste se kaj dobro naslonila, boja najhitrejši krok, boja že 3 sekunde za ostanka, Jacky upravlja svoj del. Jacky vrača, Jacky je tak! Tukaj se ne da, Jacky, uskrito bo probal iti po notranji strani, Preveč, ne puščati se dovolj manevranega prostora, ampak Jacky se ne da. Ja, jaz sem že malo preveč na ostro, že to bomo videli zdaj. Tu, ustanimo to matic, ker tu je klanje. Pa čas pa kuča, BP mimo Brke. Se mi zdi, lahko direkt se vrne Brko pa kuča na trčat, da ne zgubimo, okej, okay, tam. Evo, tako je. Not. Je tukaj le uskrito, išče. Ja, jaz mislim, da... Tukaj gre mimo uskrito, to je šlo pogumno, ampak Jack je vračal dareč. Da vidimo, če bo lahko Yamaha kipala z Ducatijom. Ne, tukaj bo uskrito zbral notranjo linijo, Rine Jack je na zunanjo linijo, da bi naredil napako, ampak tukaj bo Jack je prepozen. Ja, Huda napaka za Jacky je pospravil skor za sabo uskrita. Jacky je v lift position, takoj. Ja, advantage. Ja, drugače pa Brka je malo porino ven Kasperja, tako na delu za... Ok, v redu. Ampak, gospe in gospodje, Mauser že grozi Jackyju iz ozadja, tako da... Mauser, the champion! Prihaja, ne bo dol svoje krone, ker tako boji. Boja že 5 sekund prednosti. Tukaj je nasilo nad Jackyja, vedno mora hitro upraviti z njemu. Dračno bo še predolgo časa zadržil nad njemu. Tukaj je lepo pospravil iz njemu. Tako da Jacky je imel dele mala malca. Tukaj pa uskorito na kre! Smola za Mauser, je imel srečo, Mauser tle. Tukaj je nasilo spet mim Jackyja in tukaj imamo boj za drugo mesto med Jackyjem in Mauserjem. O, Mauser skoraj misija nemogoče še v pol derke, da lahko jame boja. Tukaj je bil predok, lepo izkoriščajo dele to Jacky, da vidimo, če se bo postavil na notranjo linijo, ali mu jo bo Mauser zaprl. Mečkem ga je zaprl, tako da ni mogel spogledovati se iz notranjo linijo. Honda pa že long clap penalti, eden izmed
Ja, Jackie vrača. Drugi, in skrito isto, tam na zadju se nekaj dogaja. Ja, lahko kar gremo tam zdaj mogoče. Evo, evo. Boj za, za četrto mesto. Tamle Jackie fenomenalno še kar drži, drži Bowserja, no. Kar ne stečejo besede, da je najboljši. Tukaj je lahki legac, za to. Gremo pogled. Tukaj so se že kar malo odmaknili, uskrito pa proba bežeti od Race Boya, ampak Race Boy se ne da, Race Boy je on fire. Živ, totalno. Živ, oho, zdar spredne gume oziroma high side za, za TTS-a, škoda, škoda, nekak ne gre ta sezona, samo ne spele od začetka lih najboljši. Tukaj pa Race Boy išče linijo, da bi prišel, mem, da bi bil hitrejši od Skritoja. Ja, Jackie pa popušča že 80-ink za ostanka. Da pa sam Boa mora mirno odpelat tole dirko, ne sme delati preč napak. TTS pa BPS v boju. BP pa nekam preč zostaja, na sprint dirke se je dober prekom po vodilni trojici. Ja. Zdaj pa kar osmi. Kaže, da ste ja, ampak glej, tlele smo na polovici dirke, poglej, praktično imamo 1, 2, 3, 4, 5, 6 voznikov, s, š, samo še en warning in my long lap. Ja, in oskarito ga ima še... že. BP napada. Tukaj BP gre mimo TTS, sem TTS bo vrnil nas, na svem ovinku dalj, da vidimo, kdo bo imel boljšo hitrost ven, ponovat. Je to lih tiskaj na zadnji strani, tako je BP je bolje potegnil ven iz ovinka, lepo zaprl šikano, da ne more TTS pridobiti nič. Lepo je tole TTS zaprl, ampak ja, ena napaka in je že long lap penalty. Tudi ja. Za TTS je isto vela Brko, Bero in ABT so še tisti, ki so ogroženi in seveda tudi Jackie, ki bo pa verjetno še te truk long lap penalty mogel delati. Zaradi prevečkrat krajšanje proge in tukaj je bil BP kar na meji. In lovijo zdaj Honda. Honda se odlično drži na šestem mestu. Odlično, šestem mestu, res. Kljub temu, da je imel long lap penalty, kaže, da je imel dosti prednosti, da ga je lahko meril upravil. Oskarito pa še kar ne gre long lap penalty je delati. V tem času, ki spremljamo tukaj je BP-ja, kako lovi Honda. Je pa že malo se zmanjšil iz pol sekunde, tam je še nekaj Brka. Brko je odnesel, tam ga ima malo v zadju med Berotom, pa med Brko, oziroma kaže, da je bil Kasper tist, ki ga je ven odnesel. Ja, na 11. mestu, ja. In tudi long lap. Bo pa long lap penalty, oj, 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 oj. To ne pa zdaj voda na mlin za Mauser, ki ima sam en warning, to pomeni. Nekdo ga že vozi long lap trenutno, mogoče Oskarito. Kasper je bil ta. A, Kasper, ja, Kasper, tako je. Ja, zdaj pa ga bo mogel lepo odvoziti, ne, da ne zgubiti. In me zanima, koliko bo zgubil, jaz ne vem, koliko se kaj zgubi na tem long lapu. Pa 3 sekunde, ne vem. Sekunde pa pol do 2 sekunde pa pol definitivno. Ja, ja, to sigurno, ja. Ampak je tista linija hitrejša. Aha! Oprosti, Matic, kako je pa zdaj Honda pred BP-jem? Kar nekaj cajta je pred BP-jem. A, vaš čas je pred BP-jem? Ja, ja. A, ja, to je ono, ko je BP šel odzadi, ja, ja, ja. Danes imamo malo več Ducatije vnotri, pa se malo moti. Rdečih Ducatije, pardon. A ja, teh komuni... ne se ne. Ne, nisi hot. Živčna vojna v komentatorski kabini, kaj bo kdo povedal, trije smo, tepamo se, kdo bo kaj povedal. Počas smo se izbuškani šli ven. BP, oštro, oštro. Ja, evo, ko se nas že tepe po nogah za BP-ja, gremo BP, ja. Ampak Honda ne se dat, lepo ga zapira, tukaj le Honda na vstopu v desen ovinek. Če sem pozabil, kako se imenuje, včasih sem to še poznal, svoje cajte. Bipi bo dobro je, dokaj gre desno na mesto levo, je dobro. V mojemu primeru gre levo. Direkcija lahko ta čas na bo, javi, vidiš, da gre na long lap. Ok. Še 4 kroge do konca.
Jack pa odlično tretje mesto, neverjetno, tudi Kondo, Kondo Muscarito ne pride zraven. Tukaj je mogoče mečkana napaka za BP-ja, da si je kompromizal izhod iz te na ciljno ravnino, ampak ja, ne, nekako bo šlo to mimo za veterja, BP gre na šesto mesto, tukaj je Kondo preseku na ravnini. Da vidimo, kaj bo zdaj Honda pokazal, tam je že TTS na počasi prihaja, Honda živčno skozi šikano ni hotel poriniti BP-ja, tukaj gre kar na ostro BP, zapira ostro linijo, tole ne bo dobro za, ne bo dobro za gume, ampak Honda izraven mora zdržati, da prije do naslednjih dveh ravnin, ki prihajata po temu levemu vinku. Honda lepša linija, kakor bi bil. 3 sekunde. Ja, Boja je naredil long lap. Ja, Boja je naredil long lap, tako da te more zdržati še 4 kroge pred Mauserem. Mauser vemo, da zna final push narediti s slabimi gumami. Bolje, kakor kdorkoli v naši ligi, razen Kainsteja, ne vemo, ki ni bil v tej situaciji še. Honda pa izgublja, tako da kaže, da bo šel še imen TTS. Neka majčkana napaka se je zgodila Hondi. Ja, te dirke je odvozil danes druga liga in prva, tudi koncentracija in to pa tudi se vidi, da pazi, da ne bi naredil kakšno podomače, kakšno neumnost, ja. Kakšen pripetljaj. Ponavadi, ko jaz to rečem, se zgodi glih obratno, isti moment in to je skoraj zdaj bilo, ste videli. Ja, sekundo, pazil, tam je TTS ga je mečkam presekal, v stop v levi na desni vinek. Ja, glih pustit mimo ga ne more uno, na, pejdi, ja, ne. Ja, Muscarito pa lahko dobi še en long clap penalty, TTS lepo preseku Honda. Kaj ti svoje dužnosti ni upravo, kot dirkajo čez long clap penaltyom. Tukaj Honda se ne da, lepo zapira vrata tukaj TTS-u, ki pa je mesiti tudi, joj, ne, podprvak v drugi ligi. Ja, tako je. Ostanemo lahko na tem boju malo, ja. To, tukaj leti TTS kar grobo nad Hondo, ampak bo predolg in Hondo na kleh, tole pa! En warning za TTS-a, srečko. Evo, zdaj tako je. To so? Škoda, Hondo je šel... Ja, pa, vidim, da še kar ustraja. Ajaj, ne, se ga naredil. Jaz sem malo slep. Ja, sam ga po skrito ni upravil long clap penalty, tako da se lahko še enega presluži. Aha, še enega bi rad. Ja, skrito ga ni naredil, tako da dobi še enega, ja. Za nagrado. Ja, mi radi talemo za nagrado long clap penalty vsem pridnim dirkačem. Ne, se je pa prav lep, že ki smo da še enkrat povemo, za morda oni, ki ne vejo, ki nas spremljajo. Voznik, po pravilih imamo, da moraš odvoziti long lap v treh krogih, kakor je. V pravilih, če ga ne odvoziš, dobiš še enega zakaza. Čakaj, jaz povedal to po English. If in our rules it says you should do your long lap, that means we have all right to give you another long lap if you do not comply it. Ecco. Ja, in v tem času, ki ste to govorili, je Brka ni uspel upraviti long clap penaltija, tako da se še enega prislužil, tako da deset... Še enega! Ma vidi na srca moja, jaz ti ga danes veselim. Sega tudi ne sam. I don't hate you, but I need to do it. Mogoče lahko gremo na BP, ja? Ja, sem šel na Mauserja, ki pa je že 70-tink vzel moj... Ampak ja, kratkaj Mauser sam, ki ga noben nasilil napako, lepo voši. Gremo na... Ja, gremo ta čas še na BP, ako se bo Mauser približil, skočimo, ker je že na 30-tinke, odrež boja. Rez boja in BP, dober dirkač na Hondi, zdaj se odloče, da bo na Yamahi, staro slavo Yamahe dvignil. Kar mu dobro uspeva, zelo miran motor ima. Včasih bi že rekel, ker malo premiren, da zgubila tam desetinka dve na krok zaradi te mirnosti motorja. Ja, vse sem že imel eno debato z njim, moramo se dogovoriti, ker je res tako, kot si rekel, prav to je, točno tutuješ to si, ja. No, da vidimo zdaj čas za veterja, kaj če ga potegne, pred zadnji krok, za BP-ja, Rejšboj, spet dobra dirka, ne? Kot Rejšboj. Peto mesto. Za NKČ, ja. In verjetno bo tukaj enkrat boj za četrto mesto.
med njima yep. nema kaj ti dva long clap penaltija je us... Dva long clap penaltija je že dobil muskerito in verjetno ne bo šel še enkrat upravljati. Kar enkrat imamo pa še tri dodatne kandidate za long clap penalti. Hondo, Mario, bi pa podaljšu. Joj, prevelika želja je bila na tem delu. Ja, tudi za veter je svoje naredil. Je zgubil aerodinamiko. Tako da Race Boy se lahko da varno prepele na prvo, na prvo, na petem mestu. Pero je tudi dubu long lap. Če zdaj je Race Boy, malo pospeši tempo, mislim, da in če Oskarito ne naredi long lapa, ima še kar fair šanse za priti do 4. mesta. Res je, ja. Sekunda, če povleče dol. Res je. Zadnji krog za Boa Stoprak-a. Naš ja. Turški Boa Stoprak, to bo zdaj četrta zmaga zapored. Ja, če ga na bo po Bixu, ima še kar 3 km in 700 metrov za narediti. Bravo, Boa. Lepo tukaj le forsera svojega Gresinija. Kar malo več na njemu ostavljamo. Uhu, Jakey pa... Jakey long lap. Ja. Ponovno, če je to tretji long lap, ki ga je naredil. A po mojega ima že v manjem prsu toliko bo tukaj ga naredil. Ja, škoda, ker lahko za tretjo mesto ne more zgubiti pod nobenim pogojem zdaj. Zaradi... Da vidimo zdaj ta dva junaka, če bo šla delat. Long lap. Leto, kaj pridem. Ne, Oskarito pa ne jebe. Oskarito pa ne jebe. Bo pa še enega dubil. Ja, ne, sve to je že ta, to je kazenski, to kar je on dubil. Ja. In kar enkrat iz četrtega mesta nazadnega, lahko rekel. Ampak ja, tukaj Boa lepo nadziru ritem, bravo, tudi ni forsiru zdaj le na koncu. In Boa Stoprak, zmagovalec na veliki nagradi La Mansa. Drugi Mauser, škoda tretji, Jackie, ki je naredil veliko uslugo Boji na sprint dirki, tole je zadovoljstvo. Nesramno četrto mesto, ki ga ne bo obdržil je Oskarito. Ne, ga bo obdržil. Bipi pa kar na petem mestu, kaj se zgodi z Race Boy, trne do ciljne ravine. TTS pa Race Boy, lepo, Bero, osmi zadovoljen in ponovno padec. Tamle pa Honda malo purinu brko, sam zato, da bi prišel pred njega. Ni držal. Joj, dobra dirka, rezultati so spreti. Boa Stoprak, zmagovalec, kaj ne rečemo, skoraj Grand Slam v GP-ju. Drugi Mauser, tretji Jackie, bom rekel moj skrivni favorit. Četrti Oskarito, peti BP, šesti Race Boy, sedmi TTS, osmi Bero, deveti Honda, Vrka deseti, enajsti Mario, dvanajsti Kasper in trinajsti Abeta. To je to za današnji večer, se vidimo naslednjič in lep pozdrav in nasvidenje. Lep pozdrav vsem, nasvidenje, čau. Čau.